Med območja, ki so se uvrstila med upravičena območja pravičnega prehoda, je Evropska komisija prepoznala tudi Saša regijo. Kot smo že poročali, je izstop iz premoga potreben do leta 2033, do leta 2050 pa mora Slovenija postati podnebno neutralna država. Razvojna agencija Savinsko-Šaleška je bila skozi celoten proces priprave strateških in programskih dokumentov zelo aktivna, znotraj nje pa od februarja 2022 deluje Center za pravičen prehod. Trenutno deluje na dveh lokacijah, in sicer v prostorih Razvojne agencije Savinsko-Šaleške regije v Nazarjah ter v pisarni v Velenju. Center za pravični prehod je v resnici podporna, tehnična podpora izvajanju mehanizma sklada za pravični prehod, in njegova glavna naloga je informiranje in komuniciranje vseh deležnikov v regiji, izvajanje različnih študij, sodelovanje s posredniškimi telesi, v različna usposabljanja in podobno. Tudi v občini Žalec že vrsto let v sklopu akcije Turistične zveze Slovenije Moja dežela, lepa in gostoljubna pripravljajo ocenjevanje krajev, hiš, kmetij in drugih objektov, zaključno prireditev pa organizirajo v novembru. Gre za skupen projekt Zveze turističnih društev občine Žalec, občine Žalec in Zavoda za kulturo, šport in turizem Žalec. Na včerajšnji zaključni prireditvi v dvorani Doma drugega slovenskega tabora so v kategoriji šol in vrtcev priznanje prejeli vrtci občine Žalec oziroma njihova enota v Grižah. Med poslovnimi stavbami sta priznanje prejela bar Košarica v Veliki Pirešici in trgovinca v Žalcu. V kategoriji obnovljeni objekt kulturne dediščine je bilo priznanje za staro obnovljeno kmečko hišo podeljeno Terezi Levovnik Moser, prav tako je priznanje prejela Dolinarjeva kapela v Zabukovici. Med kmetijami so priznanja prejele kmetija Četina v Šempetru, izletniška kmetija Izgoršek v Pongracu in kmetija Kolenc v Podlogu pri Šempetru, za urejenost hiš pa Franc Duše iz Petrovč, Anica in Milan Grobelnik z Prnovega in družina Kramer iz Gotovelj. Najlepše urejen kraj ali zaselek je letos del zaselka Železno, priznanje sta tako prevzela turistično društvo Galicija in krajevna skupnost Galicija. Pomeni mi zelo veliko urejenje, seveda je veliko časa vloženega v to urejenje, pa moje veselje. Ste veseli tega priznanja? Ja, zelo. Ja. Moj trud je poplačal. Na včerajšnji prireditvi v Žalcu so poudarili pomen zgodb, prireditev in povezovanja med različnimi ponudniki turističnih storitev za boljšo turistično prepoznavnost in obisk turistov. Župan Janko Kuns je napovedal tudi oblikovanje nove regijske destinacije. Mi se delamo ljudje meje samo v glavah, v naravi jih pa ni, v turizmu jih pa sploh ne sme biti. In mi smo zdaj povezali 6 občin spodne Savinjske doline v skupno destinacijo Zeleno zlato. Skupaj smo močnejši. Zdaj pa imamo načrt, da nas je v bistvu, da nas je nesreča združila. Ta nesrečna Savinja, ki je nam naredila tok trpljenja preko poplave, nam zdaj nudi eno novo priložnost, novo idejo, da se od Solčave pa do Laškega občine združimo v eno perspektivno regijsko turistično destinacijo. Imamo vse, kar imajo veliki, in to bo morda pa ena prihodna dobra zgodba, ki iz, bi rekel, tragičnega začetka rodi dober konec. Včeraj se je v Panami zaključilo 3-dnevno svetovno prvenstvo v Lego robotiki, na katerem so tekmovale tudi 4 slovenske ekipe: Barka, ekipa X, Killersi in Lopar oziroma tekmovalci iz Velenja, Ljubnega in Jesenic. Tekmovali so v kategorijah Robo misija in Robo sports. V starostni skupini Juniors so v kategoriji Robo misija zasedli 57. mesto od skupno 90 ekip. V starostni skupini Elementari so zasedli 60. mesto, 44. mesto pa med seniori. V kategoriji Robo sports pa so člani slovenske delegacije zasedli 45. mesto.
V občini Ravne na Koroškem vsako leto v mesecu novembru v času okrog Martinovega v sodelovanju z lokalnimi policijskimi postajami, šolami in vrtci v regiji organizirajo akcijo Otroci za varnost v prometu. Sodelavci območne enote Ravne na Koroškem na IJZ sodelujejo kot organizatorji. Policisti bodo skupaj z otroci, predstavniki Zveze šoferjev in avtomehanikov ali sami razdeljevali izdelke voznikom, ki jih bodo ustavili v dneh okoli letošnjega Martinovega. Poleg otroškega izdelka bodo vozniki prejeli tudi informativni letak delavnic z področja pomoči pri opuščanju čezmernega pitja, ki so na voljo tudi v zdravstveno-vzgojnih centrih in centrih za krepitev zdravja v zdravstvenih domovih na Koroškem. Po noči bo spet začelo deževati, predvsem ob morju bo možna tudi kakšna nevihta. Meja sneženja se bo spustila po 1000 metri nadmorske višine. Do jutra bodo padavine na zahodu že ponehale, začelo se bo jasniti. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 8, na severu zahodu malo pod 0 stopinj Celzija. Jutri zgodaj do poldne bodo padavine od zahoda povsod ponehale, delno se bo razjasnilo. Čez dan bodo možne še posamezne kratkotrajne plohe. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 13 stopinj Celzija. Jutri dopoldne bodo padavine od zahoda ponehale, delno se bo razjasnilo. Čez dan bo večinoma sončno s kakšno kratkotrajno ploho. V nedeljo bo jutro hladno in po nekaterih nižinah megleno slano. Čez dan se bo postopno pooblačilo. Tudi v ponedeljek se bo nadaljevalo suho vreme.